Pričakovanja za letošnjo sezono so dokaj visoka. Cilj, ki smo si ga postavili v klubu za letošnjo sezono, je uvrstitev v Ligo za prvaka. Poleg tega pa tudi uvrstitev v končnico tekmovanja za pokal Spar. Letošnjo sezono smo ekipo dokaj pomladili, igralski kader je mlad, pripeljali smo 4 tujce, poleg tega pa jim družbo delajo naši mladi igralci, igralci z naše šole košarke. Kaj reči za dosedanje dosežke? Z delom klubu smo izredno zadovoljni. Igralci na čelu s trenerjem Novakovičem so izpolnili naša pričakovanja, rezultati so dobri. Poleg tega smo v klubu izredno okrepili delo z mladimi, ustanovili šolo košarke, ki se v bistvu izvaja po vseh osnovnih šolah v regiji oziroma v občini, na 8 osnovnih šolah. Poleg tega pa želimo tudi preboj v najvišja tekmovanja na posameznih selekcijah U10, 12, 14, 16 in 18, kar smo v preteklosti že znali narediti in tudi bili v teh tekmovanjih. Kaj reči za konec? Maksimalno želimo okrepiti tudi marketinško, če lahko temu rečemo, marketinško podobo kluba. Ne nazadnje, izdelali smo en prelep šal, ki jih krasi na eni strani navijaška skupina Rdeči vitezi, ki je tudi v letošnjem letu v bistvu na novo ustanovljena. Prenavlja se internetna stran, pač želimo tudi na ta način se maksimalno približati našim obiskovalcem, našim gledalcem, staršem vseh otrok, da se nekako bolje, če lahko temu rečemo, začutimo.